Kmalu jo bodo zasuli. Vinogradniki se veselijo letošnje trgatve. Dvorski likovni dnevi. Dobar dan. V novomeški občini tečejo pogovori z več kot 10 lastniki na avtobusni postaji, s katerimi bo treba razrešiti medsebojna razmerja in z razpisom določiti upravnika, kar je pogoj za urejanje skupnih površin, fasade in drugih delov objekta. So pa pred časom naredili vsaj en korak naprej. Podpisali so namreč 5-letno podnajemno pogodbo s Slabo bankom, lastnico gradbišča oziroma jame v postaji, ki ostaja nedokončana že več kot 20 let. Avtobusna postaja bi morala biti prepoznavna točka vsakega mesta, a novomeška je to predvsem po propadajoči podobi, se strinja na ključno mimoidoča občanka. Me moti, zaradi tega, ker je to že toliko časa, da je potrebno, da bi večerna točka. A ta naj bi bila kmalo vsaj malo manj črna. V prihodnjih tednih se bo namreč občina lotila projekta ureditve gradbene jame, ki se razteza na 1150 kvadratnih metrih površine. Tle ne bo nekih posebnih rešitev, vemo, da bomo zasipali, treba bo minimalno zaščito izvesti, prav tam, kjer so te nivoji različni. Verjetno bomo tudi speljali to, da bomo minimalno uredili s kakšno urbano opremo, vendar vse v smislu, da se saj v estetskem smislu in seveda tudi varnostno ta prostor izboljša. S perečimi težavami urbanizma in prostora, med katerimi je prav gotovo postaja, se ukvarja tudi štiričlansko posvetovalno telo občine. Mi smo dali takoj pobudo, da bi ta prostor spremenili iz gradbišča v javni prostor. Se pravi, da odstranimo gradbiščne table, zagotovimo varnost na drug način, se pravi, postavimo nove normalne ograje. Vse, kar je noter temeljev in konstrukcij zgrajenih, se zasipa in s tem dobimo eno peščeno urbano površino. Nekaj oglasnih panojev naj bi ostalo, večina pa bo odstranjena, kar bo Topliško cesto odprlo v neke vrste žepni park, pravi Slak. Občina bo vložila neka minimalna sredstva, da iz tega nastane nek javni prostor in ko se bo javni prostor odprl, bo ta prostor postal tudi, nekaj ga bomo drugače gledali, morda bo postal zanimiv tudi za potencialnega investitorja, ki bi tukaj zgradil predvideno poslovno stavbo ali pa kaj drugega. Strošek ureditve jame ne bi smel preseči 25 000 evrov, kolikor so predvideli z rebalansom, dodaja župan. Celovita obnova postaje, ki je splošno v slabem stanju, sicer ta hip ni med prednostnimi nalogami občine, poudarja. Zato bodo skušali najti optimalne rešitve za ureditev objekta in okolice. Kakovostna športna infrastruktura v Brežicah nima dobrih učinkov le za razvoj športa v občini. Vpliva tudi na športni turizem, saj je 3 leta stara športna dvorana privlačna za vadbo tujih reprezentanc. Dvorana je tudi prizorišče različnih drugih prireditev, kot je jesenski obrtno-podjetniški in kmetijski sejem, na katerega organizator že vabi razstavljavce. Zaradi bližine Terem Čatež in njihove večje usmeritve v športni turizem se Brežičanom začenja obrestovati vlaganje v športno infrastrukturo. Zavod za šport kot njen upravljavec s termami dobro sodeluje in trži občinske športne objekte. Trenutno je zaključujejo priprave reprezentanca Južne Koreje, ki se pripravlja za azijsko prvenstvo in seveda so bili polno zadovoljni tako z vsemi storitvami zavoda, kot tudi nastanitvami v termah. No, trenutno je na pripravah tudi kadetska reprezentanca Katarja. Redni gost je tudi slovenska reprezentanca. Dvorana nudi dobre pogoje tudi košarkarjem. Letos smo gostili B reprezentanco v juniju. Naša A reprezentanca bo pa v bistvu zaključek priprav ravno pri nas končala, torej neposredno pred evropskim prvenstvom v Zagrebu. Brežiški nogometni stadion za priprave koristijo vrhunske ekipe. Letos so bili to Beograjska Crvena zvezda, Skopski Rabotnički in Karpati iz Ukrajine. Tujci so odkrili tudi atletski stadion. Kjer pa redno gostimo reprezentanco Venezuele, kjer imajo že kar kot domač poligon, seveda govorimo o metalcih. Kajti njihov nacionalni trener je tudi trener iz atletskega kluba Brežice in so uspešno razvili to sodelovanje in so Venezuelci tudi redni gost na naših objektih. Športna dvorana 700 sedeži na tribunah po potrebi postane tudi koncertno prizorišče ali gosti kakšne druge prireditve.
V jeseni bo to dvodnevni obrtno-kmetijski sejem, dvorana pa sprejme približno 100 razstavljavcev. Organizator Zavod za podjetništvo, turizem in mladino Brežice že nagovarja zainteresirane k prijavi. Ki je nekako osrednji dogodek v oktobru in na katerega se udeležujejo podjetja iz celotne Slovenije in čedalje več pa tudi obiskovalcev. Tokratni sejem bo petič zapored. Lani ga je v dveh dneh obiskalo približno 5000 obiskovalcev. Vinogradniki se po lanski slabi beri veselijo letošnje trgatve, saj bo ta, kot kaže, tako po količinski kot kakovostni plati zelo uspešna. Grozdje lepo zori, zato bi zgodnje sorte, namenjene za predelavo v peneča vina, lahko potrgali že konec tega meseca ali v začetku prihodnjega. Eden večjih vinogradnikov na Dolenjskem, Marko Cvelbar, nam ob sprehodu med Trtami na Trški gori razloži, da so te spomladi lepo odganjale. Z vsazga očka je praktično bila pognana mladeca. Nastavek grozdja je bil zelo lep, v primerjavi z lanskim letom sploh. Cvetenje je bilo v suhem, lepem vremenu, sončnem. Trta je zelo zgodaj in lepo cvetela. In je zdaj obložena s čudovitimi grozdi, ki počasi zorijo. Pričakujejo nadpovprečno letino, tako količinsko kot kakovostno, pravi Cvelbar. V tem vinogradu, kjer se nahajamo, je sicer pred 14 dnevi bila močna toča, kjer nam je na enem delu vinograda uničila prek 30%. Tukaj bo za spoznanje slabše. Imamo pa vinograde na večjih koncih, tako da je ta riziko toče toliko manjši in bo kvaliteta kljub temu spodbudno dobra. Vinograda imajo na slabih 5 hektarjih, urejejo pa še dodatne 2,5 hektara novih površin, na katerih bo zasajenih 30 tisoč trsov. Povprečno iz lastnega grozdja pridelajo 30 tisoč litrov vina, odkupijo pa ga tudi od priznanih dolenjskih vinogradnikov, tako da ga spravijo na trg 150 tisoč litrov. Če pogledamo zadnjih 10 ali pa 15 let, lahko rečemo, da je bil vsak letnik boljši od predhodnega. Z izjemo parih, letnik 20 je bil slabši, pa tudi letnik 2014, se pravi lanski letnik je bil tako kakovostno kot količinsko slab. Zato upajo, da bo letošnji letnik spet eden boljših, primerljiv s tistimi iz leta 2009, 2011 in 2012, saj to potrebujemo. Zaloge vina so namreč pošle, poudarja Bajuk. Visoka pričakovanja vinogradnikov bi zdaj lahko pokvarila le še toča. Upam, da letos ne bo tako, kot je bilo lani, da bo pač potrebno dodavati, da bo potrebno obogatiti mošt, se pravi za doseganje primerne alkoholne stopne, kajti zaenkrat vremenske razmere kaže na to, da bojo alkoholi primerni. Bajuk ob tem opozarja pridelovalce vin z oznako PTP, naj bodo pozorni na to, da se bodo pravočasno lotili trgatve, saj se bodo s tem izognili težavam s preseganjem alkoholnih stopenj. Od 20. septembra naprej, pravita sogovornika, tako lahko v naših vinogradih pričakujemo vrvež ob letošnji trgatvi. Na območnem združenju Rdečega križa Metlika so že 10. leto zapored pripravili akcijo Šolar, s katero želijo pomagati osnovno in srednješolcem iz socialno šibkih družin pri nakupu šolskih potrebščin. Gre za enkratno finančno pomoč v obliki vrednostnega bona. Med vsemi akcijami Metliškega Rdečega križa je ta najpomembnejša, saj lahko omogoči normalno šolanje tudi otrokom iz socialno šibkejših družin, meni predsednik Jože Nemanič. Vse to ni velika vsota, 40 evrov po osebi za nabavo učbenikov, zvezkov in podobne stvari. Tako da mislim, da je to zelo pomembno, kajti znanost ali pa znanje, ki ga otroci pridobijo v šoli pod enakimi pogoji, tako bogati kot malo bolj manj bogati, je zelo pomembno za nadaljno življenje. Letno za nakup učbenikov namenijo okoli 4000, kriterije za delitev vrednostnih bonov pa postavijo Rdeči križ, Center za socialno delo in šole. Šole so tiste, ki najbolj poznajo razmere ali pa stanje posameznih učencev in te dajo glavnem ključni pomen in pa katere mi tudi v večini upoštevamo. Imamo mi široko mrežo organiziranih ali pa delujočih prostovoljcev, ki v svojem kraju dobro poznajo razmerja v posamezni družina.
Družin, ki potrebujejo pomoč pri nakupu šolskih potrebščin, je vse več, opažajo na Metliškem rdečem križu. Letos je na spisku okrog 80 otrok. Še zmeraj imajo možnost tisti, ki niso na spisku, ki niso dobili povabila in niso dobili bona, se lahko še zmeraj prijavijo. Ker gledajte, zmeraj se zgodi to, da spregledaš nekoga, ne? Z nakazilom na tekoči račun Metliškega rdečega križa lahko otrokom pomagate tudi vi. Sicer pa to ni edina akcija, v kateri sodelujejo metliški humanitarci. Ena akcija je drobtinica. Mislim, skozi to akcijo zagotavljamo tok in tok otrokom prehrano v šoli. Ne? Mislim, da to je tudi pomembno, ker mislim, da so otroci tisti, ki ne bi smeli biti, ne glede na status, ne glede na premoženje, ločeni. Glavno pozornost želijo usmeriti prav na mlade, saj če ne bodo vključeni v družbeni sistem in bodo brez izobrazbe, od njih v prihodnosti ne moremo veliko pričakovati, še dodaja Nemanič. Poletje ponuja obilje dejavnosti na prostem. Na domači Rezel na dvoru pri Žužemberku tudi letos potekajo dvorski likovni dnevi. Gre za četrto kolonijo zapored, na kateri po motivih, slogu in tehniki zelo raznolika dela ustvarja skupina 14 likovnih ustvarjalcev. Pobudo za likovne dni na dvoru je dala profesorica likovne umetnosti in likovna ustvarjalka Ana Cajnko. Tukaj je zaradi tega, ker je tukaj vredno biti. Ker so kraji izredno lepi, ker je ambijent čudovit, ker imamo reko zraven, ker nas pomirja, ker imamo prostor, pogoje, dobre pogoje za slikanje in druženje, kar nam je tudi zelo pomembno. Stremijo k temu, da bi se na koloniji izmenjalo čim več uveljavljenih umetnikov, nekatere pa povabijo večkrat, dodaja. Tako se je, na primer, Milena Grigorčič udeležila vseh kolonij, Zadušena Kluna pa je letošnja prva. Ker sem dobila prvič obvestilo za to kolonijo, moram reči, da sem pomislila, joj, zdaj pa ne grem, dve na let sta dovolj, ne. Pa bolj natančno preberem in vidim, da piše dvor pri Žužemberku. Sem rekla, na dvor pri Žužemberku pa moram jeti, ker je moja mama doma z dvora pri Žužemberku. V kolonije gremo vedno, da delamo, to je logično, ampak smisel vsega je pa druženje. Spoznavanje novih ljudi, izmenjava mnenj, srečavanje, spoznavanje novih krajev, ki so ponovadi zelo lepi, zlasti dvor, kar smo že včeraj zvečer to videli na sprehodu. Svoje tako naredita tudi tamkajšnja narava in ambient. Zadeva v teh kolonijah je prav podarek na tem, da te prostor nekam zapelje, da ti nekaj novega narediš, da se ne da bi hotel, a ne, preizkusiš še v nečem drugem. Odziv na dogodke, ki se odvijajo v Sloveniji v zadnjem času. Moj kritični pogled oziroma moj odnos oziroma moje razmišljanje o teh stvarih, kar se dogaja trenutno v Sloveniji. Jaz najprej začnem z realizem, postavim stvari tako, kaj ti treba, potem pa naprej delam. Pa ni več čisti realizem, so pa bolj občutja, ki jih imam ob tem, kar sem tukaj doživela. Umetniki prebivajo na domačiji Rezel od torka do petka, tam pa dobijo tudi slikarska platna in nekaj materiala. Vse to z namenom? Da promoviramo vas dvor, občino Žužemberk ter njene naravne znamenitosti, vrednote, zgodovino naše vasi in da se malo podružimo z umetniki iz cele Slovenije. Po štirih kolonijah so prepričani, da je bil to korak v pravo smer, dodaja Rezel. Vsako leto je tudi več udeležencev, različnih udeležencev. Umetniki so navdušeni nad danimi razmerami, ki jih dobijo tukaj in mislimo to tudi nadaljevati. Jutri ob 6. popoldne bodo odprli razstavo nastalih del, po katerih bo obiskovalce popeljala likovna kritičarka Ana Marija Stibilšajn. Hvala za vašo pozornost, želimo vam prijeten četrtkov večer.